Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo u Kidričevem, kjer se bo kmalo začela tekma zadnjega 36. kroga prve slovenske nogometne lige Telemach. U športnem parku se bodo pomerili nogometaši domačega Aluminija in Domžal. Za goste ta obračun nima pretirane teže, za Kidričane pa bo torej ključnega pomena. Aluminij je trenutno na 10. mestu na prvenstveni lestvici, za 9. uvrščenimi Radomljani zaostaja za točko, za 8. uvrščeno Rogaško pa za 2 točki. Sandro Jovanović, Jovanović, vratnica, izjemno, Lovro Štubljar, kakšna priložnost za Aluminij, da bi prišel do vodilnega zadetka in v tem primeru bi Radomlje na virtualni lestvici padle na 10. mesto. Čaka na pomoč soigralcev. Josip Hmura, zaenkrat je povsem odrezen od igre Hrvat. No pa dobra poteza zdaj, Nik Perc, Nik Perc pred vrata, priložnost in gol. 1:0 vodi od Domžale, Edvin Krupič. 19. minuta srečanja. Darilo tako za Slatinčane, kot tudi za Mlinarje. Izvrsten zaključek, izjemna akcija. Bobarič pa do Krupiča. Edvin Krupič. Dovžan Karahođić, Luka Dovžan Karahođić. Dobra poteza Dovžana Karahođića, gol! Kakšen golaso mladega nogometaša in še en igralec je prišel do prvenca. Šok u Kidričevem. Domžalčani so podvojili prednost. 28. minuta srečanja, neverjetno. Topalović, Dovžan Karahođić, dobra poteza Dovžana Karahođića, ki zdaj dirja po desni. Krupić, Krupić in gol! Neverjetno, Edvin Krupić, 3:0. 32. minuta srečanja. Še naprej spremljamo šov Dovžana Karahođića in Krupića. Izvrstan strel in bilo je dovolj za to, da je Jovanović enkrat klonil. Jagić. Tole je dobra žoga Jagića, zamudio je tokrat golič. Jovanović, zgrešil je Sandro Jovanović. V skliki obupanja na tribuna športnega parka. Sandro Jovanović bi to seveda lahko izkoristil. Ni bilo tako lahko, kot morda izgleda. Aleksandar Zeljković. Da je naprej, bolj kot ne na pamet, in Vankvo tam hodi po tankem ledu, priložnost za Aluminij in zadetka Stanislava Krapokina. To bi pravzaprav moral pospraviti v mrežo. Igra v kvalifikacijah za popolnitev lige, kakšna napaka Šubariča in zdaj gre naprej Denis Nikić. Denis Nikić z desne strani, Nikić, Nikić! Dober strel, to da brani Jovanović. Dvodejanka. Z drugo uvrščeno ekipo iz druge lige, odvisno seveda od tega, ali bo Rogaška dobila licenco, padec v 16-metrskem prostoru. In 11-metrovka za Aluminij, padel je Tim Matić. Kakšno priložnost ima Golič, da še podkrepi svojo tako ali tako zelo dobro predstavo. Sandro Jovanović, Jovanović, blizu je bil Golič, ampak Jovanović vendarle je dovolj zamislil. 3:1 bo končni rezultat, Domžalčani se bodo torej veselili zmage, ne bodo pa prekinili slabe serije. Muzika.
Robert Pevnik, že Tin Martić je dejal, da je na začetku izgledalo, kot da bi vaši fantje pregoreli v želji, da dosežejo prvi zadetek, je morda bil to razlog za to, da se je vse skupaj potem zaustavilo z vaše strani v prvem polčasu? Ja, pa bom rekel, da smo prvih 15 minut kontrolirali tekmo, imeli priložnosti, nismo zabili, naredili dve napake, ki so nas koštale dveh zadetkov, potem še eno in potem se je bilo težko vrniti v igro, ampak nismo popuščali. Drug polčas smo si ustvarili priložnosti, nismo zabili, na koncu zgubili. Bom rekel, je razočaranje, po drugi strani sem pa fanti mislil povedal, da jutri je nov dan, da so mlada ekipa, da dvignejo glave, da grejo naprej v karieri in niti ni malo popuščanja, tak da je boleče to, je izpati iz prve lige na koncu in boli, ampak treba dvigniti glave in drugače pa moram fantom za celo sezono čestitati, sem ponosen na njih, kar so naredili, ampak danes se ni išlo, gremo v drugo ligo, tako da je razočaranje, pošteno. Deseto mesto, torej razočaranje, po črto je sezona neuspešna. Kaj menite, da bi lahko bilo bolje? Kaj bi lahko nadgradili, da bi torej obstali med elito? Nadgradili bi lahko, da smo naredili analizo, da je bilo 10-11 tekem, ki smo ali zgubili tekmo ali pa dobili gol za izenačenje in to na 10 tekmih, tako da mislim, da nas je to koštalo prve lige, ampak na koncu je izpad, ko pogledaš tabelo, je pa res, da je pa ekipa napredvala, da so to bili neafirmirani igralci v prvoligaški konkurenci, je ekipa napredvala, rezultat ni takšen, kot bi se ga želeli, sem pa zelo zadovoljen z napredkom mladih igralcev in edina stvar je naloga Aluminija, da se čim prej vrne nazaj v prvo ligo. Če Rogaška ne bo dobila licence, boste igrali v kvalifikacijah za popolnitev lige, boste v naslednjih dneh trenirali s tem v mislih? Pa ne, jaz mislim, da ne vem, kakšna so pravila, ali zadnji direktno izpad, ali to nisem o tem razmišljal. Normalno, da bomo naprej trenirali, ampak zdaj ne razmišljamo o tem, bomo videli, kaj bo in nič, tako sem rekel, treba se sprijazniti druga liga, in ti fanti, da pokaže, da so prvoligaški igralci in da se čim prej vrnejo v prvo ligo. Matej Podlogar, danes morda niste sijajno krenili v tekmo, na začetku je bilo nekaj napak z vaše strani, potem pa res fantastičen odgovor. Vse, česar so se napadalci dotaknili, se je spremenilo v zlato in na koncu zelo suverena zmaga. Kakšni so vaši vtisi? Ja, mi smo prvi 10 minut imeli večkrat težav, zato ker je zelo suho igrišče. Žoga je ni tako hitra, kot bi mi sami hoteli in zaradi tega smo imeli neke probleme. Smo se odločili, da ne bomo igrali v nizkih conah in na koncu je bilo pač, smo prišli do svojih šans in te smo tudi zadeli. Dva nogometaša sta danes prišla do prvenca v prvi ligi, veliko jih je tudi prišlo do krstnega nastopa. Očitno so smernice Domžal za prihodnost zelo svetle. Sigurno smernice, vemo kam želimo iti. Tako Krupiču kot Karaholiču je super, da se dala gole, res ta trdo delala. Sta zelo dobra nogometaša in sem zelo vesel z njimi dva. Deležni ste bili torej nekaj očitkov, pa se danes prikazali v res dobri luči. Imate zdaj morda kaj sladkega za reči nazaj v tabor Rogaške? Ne, nimam. Tudi prej se nisem s tem obremenil. Samo vice, take stvari, ki govorijo, ima vredno več sabo dela. Vaše individualne želje ostajate pri Domžalah? Ja, jaz ostajam pri Domžalah. Tin Martić, danes ste zelo dobro krenili v tekmo, imeli precej priložnosti v vodnih minutah, na to pa se vam je vse skupaj nekako sesulo v črepinje. Imeli ste precej smole, kaj še je bilo narobe? Pa možda malo od početka preveč smo nekako izgoreli u toj želji možda zabiti gol. S tim smo puštali previše prostora njima, što nije bio plan. Jednostavno smo, kako bi rekao, pregorili možda u želji. To ste rekli, mi smo prvi ti koji smo imali izrazite šanse koje bi, mislim da svake druge utakmice vjerojatno i zabili. Na kraju oni igraju bez nekog pritiska, sve što su pukli ušlo u gol. Šta reći, ne znam, poslije, prekasno, jednostavno, drugo povreme smo krenuli da bi tražili smo taj gol koji bi nas možda vratio u igru.
Jednostavno, prišao je prekasno. Imali smo situacije da bi krenuli prije. Opet nismo zabili. Danas jednostavno, naš dan nije bio dečkima, ne znam, teško mi ih gledati u slačioni, nemam kaj zamjeriti. Dali su sve od sebe, ali jednostavno danas, kažem, pregorili jednostavno u želji. Nešto nam je okrenulo leđa, nije bio dan, danas naš nogometan dan. Edin Krupić, danes Domžalčani niste tako zelo sjajno krenili v tekmo, ampak na koncu po nekaj napakah fantastično odgovorili. Vi ste dosegli dva zadetka, verjetno boste ta obračun za vsele ohranili v najlepšem spominu. Ja, seveda, vedeli smo, da bo težka tekma, ko smo prišli sem v Alumini. Oni se borijo za obstank, smo vedeli, da bomo mogli biti ta pravi. Imeli smo zelo mlado ekipo, igrali so predvsej tisti igravci, ki niso igrali veliko, kot jaz na primer. In sem vedel, da je to moja edina priložnost, da se dokažem. Tako da, ta tekma bo po mojem ostala do konca življenja v mojem srcu, seveda prvenec, tako da, super. V prvem delu prvenstva ste imeli zelo pomembno vlogo pri Bistrici, tudi v Domžalah ste redno dobivali priložnosti. Kako bi na koncu nekako zaokrožili, kako bi ocenili svoje nastope v letošnji sezoni? Prvo bi se rad zahvalil Bistrci za konkretno delo. Mislim, da bi vsak mladi igralec prvo mogel v drugo člansko ligo iz Mladinske, ker ta prestop je eden izmed najtežjih. Na to pa drugi del sem pa zelo zadovoljen, sem dobil kar dost minut. Probal sem dokazati svoj maksimum, upam, da sem. Veselim se naslednje sezone. Boste soigralcem kaj počastili za današnja dva zadetka? Ja, seveda, brez dvoma. Takoj, ko pridemo z dopusta, bom prinesel nekaj.